Mi smo Fantomija in poslušate Radioaktivno. The Endless Circle of Life je bila slišana skladba zasedbe Fantomija z EP-a Inception. Trije člani pa z mano vodaje Radioaktivno. Lepo zdrav vsem. Živjo. Živjo. Zdravo. Letos ste postregli s prvencem Inception. Je to na nek način tudi začetek? Ja, v bistvu nekako izraža neko začetno zgodbo, koncept te naše skupine. Tako je povedal moj predhodnik. Ja, gre za v bistvu zadevo, da ime smo zbirali kot, ki bi povedal nek začetek tega našega popotovanja glasbenega in v bistvu izražanja teh naših, kako bi rekel, teh čustev, ki se dogajajo znotraj nas, pa v bistvu vse, kar nas obdaja okoli nas, to naj bi tudi ta band predstavilo. Ne? Neka, se pravi, neki, kar ne moreš občutiti, pa hkrati občutiš. Ste potem novinci ali ne več? Na tak način, kad delamo, smo novinci. Smo pa vsi že vrsto let v različnih glasbenih krogih, tako da imamo nekaj izkušenj za sabo. Glede na ime zasedbe, vse, ko sem iskal informacije o vas, me umetna inteligenca malo povezala z medicino. Koliko ste vi s tem povezani? Ne velik. Čisto nač. Čisto nač. V bistvu ime smo zbirali nekje 2017. Takrat vem, da ni bilo še nobenega benda, zdaj so se pojavili tudi nekje v Nemčiji z istim imenom. Ampak takrat, ko smo ga zbirali, je bilo pa tako, kot sem rekel že prej v štartu, no, da se pravi izražanje nečesega, kar ne mogoče fizično ni vidno oziroma občutljivo. Mislim, ni možno občutiti. No. Omenil si band iz Nemčije. So kakaj sporednice vse v glasbenem stilu? Ne. Oni so nek opera, ne, metal, opera, a so neki tako? Symphonic metal. Ja, symphonic metal, ja. Ne, nač, pa tudi ti se meni niti ne sliši toliko metalsko, no, vsaj kakor sem jaz slišal. Se mi je zdel dost zelo simfonično, pa ne toliko metalsko, kakor sem jaz slišal. Jaz nisem slišal, tako da ne vem. To pomeni, da greste potem neko popolnoma svojo smer? Ja, težko je biti čisti zveren, pa da te pol ljudje dejansko poslušajo, tako da nekako jemljamo iz različnih inspiracij, pa probamo nekako na svoj način pol predstaviti že uveljavljene ideje. Sej. Tudi Romeo in Julija je tudi že nekdaj zgodba zapisana samo v drugačnih oblikah. Ne. In tako da nismo, ne bomo nove vode odkrili, no, ampak jo bomo pa na novo skupali, pa na novo prinesli na poslušalce. Ste kaj iskali po umetni inteligenci oziroma s pomočjo umetne inteligence, kaj pomeni vaše ime oziroma kaj vrže ven, ko vtipkamo besedo Fantomija? Ne, tudi enkrat ne.
Veš, kaj meni napiše, ko pilot napiše naslednje, ko sem vtipkal Fantomija, odgovor je tak, da umetna inteligenca ne bo nadaljevala tega pogovora, še vedno se očim, zato prosim za razumevanje in potrpežljivost. Pomeni, da ste zelo dobro skrite. Ja, se to je v bistvu naš namen, ne? Tako da imamo v bistvu platno, kjer lahko napišemo svojo zgodbo. Ampak na zadnje z IPMCD, iz te anonimnosti želite priti med javnost, med poslušalce? Seveda, to je. Ja. To je nek začetek. Je pa to pot, ki traja, to ni... Načeloma nikoli ni bilo. Na hitar niti, po mojem se niti ne želimo, da bi zelo na hitar prišli kot neka muha enodnevnica, ampak raj naredili neko zgodbo, ki bi malo dalj časa trajala. Je težko priti na sceno v nek glasbeni prostor, ki je v Sloveniji, po mojem, tudi že malo zasičen? Je veliko konkurence, ampak krati se mi zdi, da je zdrava konkurenca, ampak ni tok problem, da bi bilo preveč glasbe, pa tudi dobre glasbe je velik, slovenske, ampak problem je to, da se mi zdi, da Slovenci malo premalo hodimo tudi na koncerte in smo malo premalo odprti za različno glasbo. Da gremo na koncerte enih in istih skupin slovenskih, ki že 30 let isto musko igrajo, čim bi pa kaj novega prišlo, pride pa pet ljudi. Ne? In traja, preden to slišimo, preden začutimo, predvsem, ali pa da gremo kaj novega pogledati. No. In je to tudi tukaj bolj problem. Ne? In pol kako ljudi prevabati, da nekaj novega posluša ali živo, ali to prek spleta, težko najdeti najboljši način. No. Ja, jaz se strinjam. V bistvu problem je, da muzika je kar nekaj, ampak načeloma se dosti poriva ene in iste izvajalce. Ne? In zdaj dobro, se v to niti ne bi spuščil. Ne? Tako pa če, malo večji izziv za nas in to je to. Prva, ki smo jo zavrteli, je bila The Endless Circle of Life. Še kaj besed o njej? O, zadeva je bila, ne vem, to je v bistvu nastala že ene 7-8 let nazaj že. Inspiracija, čistko, ne vem, že od nekdaj je bila nekako zamišljena kot neka uvertura v nek ta projekt, ki se je zdaj pač začel delati. Ne? Je dejansko kot nek intro v ta EP? Ja, je, to je. Mogoče intro v celotno našo zgodbo. Druga bo Spekter? Spekter je v bistvu nek prvi komad naš, ki smo ga skup sestavili tako res kot neko orang celoto. V bistvu pa tudi nekako govori o teh demonih, fantomih, ki se iščejo oziroma so vidni in niso vidni, hočejo biti vidni. Tako je, ne, kot neke prikazni, ki te zasledujejo oziroma ti sledijo. To je pa zdaj lahko v različnih oblikah. Lahko so to strahovi, lahko je to, ne vem, načeloma so to strahovi, no, oziroma te omejitve, ki jih imamo mi znotraj sebe. No. Krati pa to tudi lahko dejansko en krovni naš komad, v katerem nasplošno govorimo o vseh ostalih pesmi in tudi na katerih tematikah delamo. Lahko bi še dodal, da Spekter smo javno predvajali, v bistvu prvič javno predvajali na največjem v bistvu športnem dogodku, ki ga premore naša država in to je na nogometnem derbiju med Olimpijo in Mariborom v Stožicah. Tako da smo hoteli nekako med malo širšo publiko že takoj vršiti komad, da bi nas prepoznali. Kdo je zmagal? Ne spomnim se. Mi smo zmagali. Mind these
Spekter z EP-ja Inception, zasedbe Fantomija. Kam segajo vaše korenine, v katero leto? V bistvu ideja je pri meni zrasla nekje 2017. Potem je pa to zelo tako bila, če bom najdel ljudi, in počas so se ljudje, v bistvu smo se spoznali, pa nekako prišli skupaj in začeli ustvarjati. V bistvu smo se zavohali. Smo štiri posamezniki, ko imamo, bi rekel, da imamo nek skupni imenovalec v muski, pa krati tudi ne, kar je dobro, zaradi tega, da imamo lahko to različnost. In v bistvu projekt se je začel čist tako nedolžno, ki je pa zdaj prišel malo bolj take resne zadeve, no? Ki bi radi nekaj naredili z tega. Ste novinci, ali ste že predelali v drugih zasedbah? Smo, ampak se pravim, različne zasedbe in tudi različni žanri, različne glasbene oblike, od zborov, od orkestrov, do ne vem čisto vsega. Tako da, ja, ampak zame recimo še nisem toliko, da bi posnel CD. Drugi člani recimo, da so že imeli za sabo. Ja, jaz sem že v bistvu kar dobrih 20 let že v muski, to različni bendi. S prejšnjim bendom smo tudi zdali CD in vinilko, tako da imam že neki izkušen v teh vodah. Je pa to definitivno najboljši pač projekt do zdaj oziroma projekt, na katerega sem tudi najbolj ponosen osebno. Kaj pa žanrsko, kot je slišati na EP-ju, so to trši ritme? Ja, trši ritmi, tudi kaki mehki ritmi. Dobro, eno balado res imate. Ja, kaki zakomplicirani ritmi, tako da skupek vsega, v bistvu, kakor so že prej rekli, skupek okusov različnih žanrov muske od vsazga posameznega člana se vidi in sliši tukaj noter. Bi se potem uvrstili med hard rock ali že tudi s kakšnimi metal elementi? Metal elementi so noter. Jaz bi rekel, da smo hard rock. Metal elementi, ja, to se najbrž pozna tudi iz koga, ki to rad posluša. No? Je pa mogoče zadeva, ki sem hotel reči pri komadih, je pa, da je zelo odvisno tudi od obdobja, v katerem se mogoče mi nahajamo, kakšna muska bo vam prišla. No? In lahko je malo bolj, včasih malo bolj melanholična, včasih je mogoče malo bolj napavro, včasih je malo bolj umerjena, pa romantična. Romantična, baladična, ampak zelo se uravnavamo po tem, kaj čutimo in pol to damo ven. Nočemo se pa v bistvu z nobeno stvarjo umejevati, no. To je pa v bistvu ena stvar, zaradi tega, ker s tem se mi zdi, da samo neko kreativnost bi potem ubijali. Verjetno ima vsak svoj najboljši žanr, kako potem to usklajujete v bendu? Vsak prinese nekaj od tega žanra, sej breku lahko je kitara, metalska, bobni so čist rockerski, vokal je lahko poprni, pa lahko nekaj dobrega iz tega nastane. No. Sicer tuk delče nismo šli, ampak tako da dansko se ne bi niti hotel omejevati žanrsko, tudi na pesmine, ampak usmerjati bolj, kot recimo inspiracija pa pol iz kakšnega čist x primera, sicer še zmer z glasbe, ki temelji na kitari, ne pa na bobnih, pripeljati nekaj novo idejo oziroma nek nov zvok tudi. Ne. Tako da žanrsko se niti nočemo omejevati, bolj na to, na inštrumente, pa na tisto urodje, ki jih imamo, s katerim delamo. Tukaj so recimo naše omejitve. Pomeni, da v tem prostoru nastavljajo vse ideje, jih dajate skupaj? Zdaj v tem prostoru nismo tukaj dolgo, ampak ja, tam, kaj pridemo, ponavadi pripeljemo, ali čisto različno, ali pripelje vsak član kako idejo, ki je že prej v svojem prostem času ali pa doma razmišlja. Trenutno pa zdaj probamo, da dejansko na samem mestu probamo z improvizacijo priti do nekaj novega, tako recimo zdaj delamo. In probamo na nov. Moraš tudi različne načine, kako glasbo stvaraš, porabiti, da priješ do čim večje širine, pa do čim večje zvednosti. Pet skladb ste dali na prvenec. Res je. Je to samo ogrevanje pred čim večjim? Definitivno je samo ogrevanje, ampak, kakor smo že prej rekli, pot do še nečesa večjega še traja, se še oblikuje. So komadi, so v nastajanju, tudi na samih koncertih jih je tudi več slišati, tako da bo definitivno tudi hmal kaj, upamo, frišanga pršel počas. Besedila so v angleščini, o čem pojate? Po mojemu temu, kar smo rekli, kar občutimo, čisto odvisno. Se sem rekel, lahko je jeza naših čustvih, oziroma procesih, ki se znotraj nas dogajajo in okoli nas, kako mi to dojemamo. Tretja, Gates. Ja, je neka ideja nastala, je glasbena čist, da je čim bolj neritmično. V bistvu sem en band hotel uponašati, ki ga ne bom omenil, ki folk, ki si mogoče ne bi mogel predstavljati, iz kje izhaja ta ideja začetka pesmi. Ampak ja, kudba iz nekih sanj izhaja, ki sem jih imel dolg nazaj, ki so dosti grozne bile in govori o neki podzemlju, k
ki se dogaja. Ki mogoče zdaj recimo veliko bolj s kakimi PDD pa z, mogoče z še kakimi drugimi takimi majstri prihaja na plano, tako da mogoče se bo izkazali, da mogoče niti niso bile tu samo sanje, ampak da se res kaj tazga dogaja. No? Ampak piše pa vse besedilo, niti ni tukaj preroško napisano. Rekel. Vidiš v prihodnost? Ja, kdor pogleda nazaj, vidi naprej prav, ja, tako da bi lahko rekel, ne da jih vidim, ampak da govorim o prihodnosti s tem, ki gledam preteklost, bi rekel raj. Ne boš na naslednjem intervju slučajno na mizo vrgel tarot kart ne. In začel vedeževate? Ne, imam kuglo doma, bom raje s kuglo šlogo. Fantomija, EP Inception, vodaj radioaktivno. EP ste predstavili že junija letos, sedaj že nekaj časa glasba med poslušalci, kako so jo sprejeli? V redu. Kukor smo dobili neki odzivov od ljudi, so navdušeni, jim je všeč muska, glih zaradi te raznolikosti, ki je. Tako da je pa, se pravim, traja ta preboj, da
prideš nekak gor, da tudi več ljudi sliš tvojo musko, pol pa seveda pač koncerti, ne? Čim več koncertov, da lahko to zgodbo tudi razširimo med čim bolj širšo publiko, kakor lahko, in tudi na koncertih pol najbolj tudi vidiš sam, kak je odziv. No, EP, ko sem dajel prej, je 5 skladb, za koncerti treba imeti nekoliko več materijala. Ja, to je, se ga imamo, posnetih je sicer 5 skladb, kako ste rekli, ampak drugače pa mi jih imamo, mislim, da je ne 10, 11, pa še mogoče kakšno priredbo, tako da noter damo, ki jo tudi pol poskušamo načeloma narediti na malo svoj način. Tako da z materijala za koncert to je dost, itak material delamo skozi sprot, zdaj delamo glih en komad, ko smo se v bistvu zbrali na vaji in je riff nastal tako iz glave v eni obliki in potem se je kar začel razvijati in na koncu smo v bistvu zdaj že kar komad postavili. Tako da smo v neki taki fazi, ki je treba pač naprej še delati, ker tudi za tist korak naprej, ki ga bomo imeli, hočemo imeti mogoče malo širši spektar, kaj bi potem res uvrstili gor, ker ni nujno, da vse, kar bomo imamo narejen ali pa še bo narejen, da bo šlo nekam prej. Pomeni, da na odru tudi improvizirate? Ne, na odru pa načeloma ne. Mislim, včasih je treba, če se zgodi kaj nepričakovanega, ampak ne. Ja, se kar držimo to, da se probamo čim bolj pripraviti na sam nastop in da se pol držimo tega načrta, da čim bolj tudi teče, da se premika zadeva na odru. Se pa včasih naredi, da kakšen pripomoček pozabimo in ga zadnjo minuto pol iščemo, ne, nažalost, to se dogaja. Tako da, ja. EP je šel samo v digitalni obliki ali tudi kot fizični nosilec zvoka? Išel je samo v digitalni obliki, na vseh streaming platformah. Išel je tudi kot fizični nosilec, ki smo ga podelili malo naokol, tako da če pa še kdo želi ga, lahko tudi njemu podelimo. Je kaj odzival na streaming platformah na vašo glasbo? Manj, kakor bi si želel, zaenkrat. Je, ampak tako, ker smo že po mojem se ponavljamo, kaj je ena stara zlajnana plata, na začetku je težko. In težko je ta puš porint, mislim, ta puš narest, najlažje je to nekako s koncerti in potem probaš dobiti neko novo publiko in da te pol začne čekirati. No, takrat je to, tudi pred koncertom je bilo to veliko bolj zaradi tega, ko potem ljudje malo jih zanima, kaj bo, pa ono gor, kaj igrajo, ne. So, ampak, ja, še veliko dela nas čaka. Ali glasbo tudi kaj podpirate z videoprodukcijo? Zaenkrat, če ne, so pa seveda načrti in bo treba kaj narediti v te smeri ali pa saj mogoče kak uživo koncert posneti ali če kaj podobnega. Se še dogovarjamo, trenutno je glasba prioriteta in mogoče celo to, da naredimo še nove skladbe in da pol bolj izberemo tisto, kar se nam zdi najbolj primerno in da tisto posnamemo, ker je kljub temu vsem tole strošek in nimamo nekega finančnega podpornika založbe, da bi nam to financirala vse, kar bi si želeli. Misliš, da je danes video še nujna podpora glasbe? Mislim, da ja. Bolj vprašanje dejansko so CD-ji. Če sem dobar je nekomu dati, če si reklamo delaš, da mu neki daš v roke, ampak kaj zmer več uporabe preko spleta, dejansko niti ne tukaj YouTube-a, kakor pa drugih kanalov, ni tukaj prioriteta videospot, tudi na televiziji se recimo manj vrti, ne, zdaj pa tudi bom rekel mogoče za tak stil pa žanr, kakor imamo mi, da ni tukaj video pomemben, kakor je bolj sama glasba. Tudi bolj prioriteta nam bo zmeri sama glasba, kakor pa se ostalo. Četrta, Lifeless Bones. Ja, to je pa komad v bistvu besedil, ki je bil narejen s tako pač jezo do določenih političnih sistemov, ki so pa dobarabi, ki so se dogajale pri nas in se tudi preko teksta se je ta jeza, mislim, da izraža, pa pol tudi čuti. Potem je skladba bistveno prekratka, kaj ti meni napisalo samo 2.48, moralo biti potem vse 10.48. Kratko in sladko. Torej si samo metafora, na kratko povedal. Tis, kar je pomemben. Jaz bi rekel, da mogoče je hotel on to kratko in je drnato povedati za razliko od tistih, katerih se tiče ta komad, ki na dolgo in dolgo in veliko razlagajo, kako bojo neki naredili pa razrešili, pa v bistvu haska ni pa nič. Ja, on pove direktno, oni pa govorijo o metaforah. Ja, pa on pove, mi naredimo, oni pa po svoje. Ja. Sej, če prekratek, se ga lahko pa večkrat zavrtite, ni problema.
Lifeless Bones, Fantomia, Inception je EP, ki ga vrtimo voda je radioaktivna. Naslovnica je v črno-rdeči kombinaciji načrtno. V bistvu je bilo, ja, zdaj, ker sem gli skorda v takih barvah. Ne, v bistvu je bilo z dizajnerjem, vem, da smo takrat razlagali, hotel smo neko zelo enostavno zadevo, da ni neki na čečkan, pa da bi odražalo neko misterioznost, ne, pol je ta dim nekako prišel in on je, nekak je pa bila ideja že od štarta, da bi imeli samo 3-4 barve, tako bela, črna, rdeča. Tri barve, ja. In potem je nekako prišlo na to varianto. No. Sicer pa več informacij o vas proti na družabnih omrežjih? Seveda, ja. Na Facebooku, na Instagramu, na, seveda naša glasba je na Spotify, na Apple Music, YouTube Music. Amazon, Deezer, itak že več ne vem, koliko jih je teh. Tako da, mislim, na vseh mi imamo itak tisto neko urodje, ki ti potem distribuira na vse možne kanale. No, tako da. Koga pa zanima, lahko pa piše na naš mail in jim odgovorimo še z dodatnimi informacijami, z veseljem. Nekaj časa ste že na glasbeni sceni. Kako gledate danes na slovensko glasbeno sceno? Neznanih in zelo kvalitetnih bendov je ful velik in glih to je tudi tist pač problem. Če hočeš odkriti dobro musko, pri nas je ne manjka. Zdaj pa sam, a so ljudje pripravljeni in voljni pač odkrivati novo musko, je pa druga zadeva. Jaz bi rekel, da je zelo problem, kot je že kolega prej omenil, da se zelo samo, da se mogoče ljudem res ne da, da samo staro musko, ne, da oni so pripravljeni iti, tudi če pride neka rock zvezda ali pa da se, ali slovenska ali pa tuja, se bojo nafilale stožice brez problema, ne, a na nek manjši band nepoznan pa v bistvu se skoraj da ne nobenmo ne da, razen če nima že glih kolegov pa vse to in je ta cel proces je zelo težak, no, na začetku. A muska kot sama pa, jo, jaz niti ne bi rad preveč komentiral, no. Imam svoje mnenje. Mogoče bi tudi tukaj izpostavil prizorišča, kjer je za take manjše bende, pa tudi opcija, da se predstavijo, se mi zdi, da je tudi zmeri manj, ne. Tudi Ljubljana iz naših koncev, ki smo tudi okolica Ljubljane, redko kje najdeš, zmer težje je tudi pripeljati dovoljenja zaradi hrupa. Krati pa tudi različni razpisi tekmovanja, se mi zdi, da so zelo, zelo centrirana na srednošolske oziroma študentske bende, da recimo za tisti, ki smo šli pa že malo čez, pa ne ponujajo neki drugih možnosti, da bi se, ne, tudi kar se tiče recimo festivalov, ki jih je tudi lahko bilo več po Sloveniji, jih je neki, bi lahko tudi več možnost različnih nevaljavljenih bendov ponujali nastopanja, ne, recimo Roko Točec je imel to, se mi zdi odlično zorganiziran že na samem festivalu, plus tega, da so že prej potekale tekmovanja za predizbor bori za nastop na Otočcu. To recimo, to bi tudi po moje pomagali k razvoju lokalne glasbe. Jaz bi tukaj še eno stvar dodal. Jaz se spomnim recimo 20 let nazaj, pa zdaj recimo letos, ko smo mi imeli ta izid Ortobara. Ortobar je včasih bil lokal, kamor je folk hodil, zato da je tam bil in je bil polhan in če je bil še kakšen koncert, si pa ti prši, si rekel, ok, grem pogledat. No, ona so Ortobar samo koncerti. In pride folk, prije na koncert in potem, ki je koncerta konc, vse se sprazne. Se pravi, cela ta kultura, zdaj ne vem, ali je to samo v Ljubljani, ampak zdaj tukaj sem jaz to zasledil, je zelo taka. No. A pa to ni kritika na sam Ortobar, ampak na ljudi, da ne bo pomota. Ja, da se razume, ja. EP je zunaj, kot vidim, tu ustvarjate, naslednja forma bo zopet EP ali pravi album? Bomo videli. Se pravimo, nepopisan list, zgodba se odvija, bomo videli, v kjero smer bo šlo. Mogoče celo ne bomo izdali na CD-ju, mogoče bomo lahko izdali samo na prek spletnih forum. Pustimo se presenetati. No. Boste z EP-ja katero skladbo izpostavili kot single? Zgleda, da ne, po dolgem premoru.
potem pa z naslednjega izdelka. Zmeneno, se bomo potrudili. No. Še eno vrtino za konec, ta bo bolj baladnega vzdušja, Less Dance. Ja, ta komad je bil pa v bistvu prvi naš komad, ko smo ga naredili v času korone. In tudi sam tekst je spisan iz, v bistvu spet iz tega nekega strahu, ker so nas takrat preko različnih medijev non-stop filali z nekim strahom, kaj bo, kako bo, koliko je to hudo, da če ne boš to ali pa tis, da koliko jih umera in vse, in pač pol je bil konstantno prisoten ta nek strah, sploh pri meni, pač glede moje partnerke, kva bo res pač, če bom fasil korono in ne vem, da bom padel v komo, karkol, da bom umrl, in je res pač bila tista želja, pol tukaj večja, pismo res en zadem ples bi še rad z njo in pač, ko se je rodil pol ta komad. In kot vidim, še vedno plešeš. Še zmeri. Tako da ni bil zadnji. Ne, ni bil. Bo pa ta zadnja, tri četrtine Fantomije, hvala za to, da ste bili gosti, oddaje Radioaktivno ter uspešno in čim bolj delovno naprej. Hvala za povabilo. Hvala. Hvala in tri četrtine Less Dance.
Mi smo Fantomija in poslušate Radioaktivno.